35 letih samostojnosti v naši državi Sloveniji se verjetno premalo zavedamo, da imamo svojo državo, jezik, kulturo, demokracijo. In to v teh nemirnih časih sploh ni samoumevno, ampak je ideal, ki bi se ga morali bolj zavedati, ga spoštovati in biti ponosni. Kaj lahko državljani naredimo, da izboljšamo ta odnos? Kako povečati to družbeno odgovornost? Dovolj poznamo družbeni nauk cerkve, kje se lahko izboljšamo? Na vsa ta in mnoga druga vprašanja nam bo danes poskušal odgovoriti gost pater Branko Cestnik, ki nam bo spregovoril o domovini in našem odnosu do nje in ga v naši sredi ponovno lepo pozdravljamo. Pater Branko Cestnik je pater klaretinec, župnik v župniji Frankolovo, teolog in filozof, pisatelj, napisal je roman Sonce Petovione, roman Šesti pečat ter mnoge komentarje in razmišljanja. Večkrat ga lahko spremljamo na Radiu Ognjišče, na katerega je povabljen, da komentira, še danes smo imeli to možnost, aktualne teme iz različnih področij notranje in zunanje politike, gospodarstva, športa, kulture in zabave, tudi najbolj sodobne teme, kot so feminizem, LGTB ideologija, splav, evtanazija, marihuana in podobno. Tako ni naključje, da smo ga povabili v našo sredo in veseli smo, da se je odzval povabilu. Dobrodošli v Dornberku, patru Brane. Izvolite. Lepo pozdravljeni še enkrat. V cerkvi sem že tudi spregovoril v pridigi. Zdaj pa tu zunaj tako lepo pod lipo z angeli, z nebeškimi strunami za menoj. Je tako res lep nebeški večer, kot je gospa uvodoma rekla, ni slučajno, da smo se osamosvojili oziroma razglasili svojo državo v tem času. Oba naša državna praznika sta vezana na sonce. Dan samostojnosti, 26. december, takrat je zimski obrat, zimski solsticij in sonce začne rasti. Potem pa zdaj 25. junij, jutri, tu pa je okrog poletnega solsticija, ko je sonce najmočnejše. Tako močno, da skoraj skuri noč. To se reklo, za kresno noč se skozi in skozi vidi. In ta noč je čarobna noč, ko so dovoljene sanje. V tej noči, če si vzamete določena praprotna semena, podate v žep, slišite živali govoriti. Tako pravi slovenska pravljica. Hoče povedati, da je ta najkrajša noč in najdaljši dan, da je nekaj čarobnega. In osamosvojitev Slovenije ima to pečat čarobnosti. Pečat čarobnosti, zato ker je se vendarle osamosvojil majhen narod v okolju velikih narodov, narod, ki ni bil nikoli vojaška sila in ki nikoli ni obvladoval svetovnih financ in gospodarstva in je vedno živel na prepihu. Tukaj se srečajo 4 tektonske plošče. Italijanska, to je tista, ki ste jo dolgo čutili, kak tišči se en gor proti vam. Torej se pravi latinska tektonska plošča, potem germanska, ona, ki prek Alp dol tišči, proti toplemu morju, že tisočletja tako. Germani hočejo priti do toplega morja, mrzlo imajo, ampak jim ni všeč, hočejo do toplega, to je Jadran. In potem še imamo tukaj Madžare, ki so prišli okrog leta 900 v naš prostor. So prišli v naš prostor in so se tu razbohotili in si naredili državo. Mi smo, zlasti Štajerci, smo zelo trpeli zaradi Madžarov, še celi srednji vek, zaradi njihovih vdorov in napadov v naš prostor. Smo se komaj nekako obranili,
da niso preveč prek Mure hodili. No in potem smo še pa tu mi Slovanci, naslednja ta velika tektonska plošča, ki sega od tod pa do Kamčatke. Tak je bil Franc Jožef, je prišel v Šmohor, tukaj v Zilsko dolino in je stopil dol in ga pričakala godba in slovenska pesem. In potem je Franc Jožef, cesar, avstrijski, rekel, a tod tudi živijo Slovenci. In zraven seveda so bili duhovniki in med njimi je bil Matija Majer, tisti, ki je kasneje dal slovenski tale program Zedinjene Slovenije razširil, ne? In Matija Majer mu je rekel tole: vaše visočanstvo, od tod do Kamčatke živimo Slovani. Hočejo povedati, Kamčatka, to je na drugem koncu Rusije, tam na oni strani Sibirije, pri Koreji. Hotel je reči Matija Majer, pozor, nismo majhni Slovani, ko skupaj stopimo. In je cesarja, tako bi rekel, prefinjeno podučil, da smo Slovani vendarle močna sila, če vsi skupaj stopimo. Torej, in na tem prepišnem prostoru se je rodila ta naša Slovenija. In zakaj imamo tako, ravno danes razmišljam Radio Ognjišče, Slovenci zdaj vedno bolj ali pa dosti krat praznujemo dan državnosti na ta način, z mašo za domovino. Zdaj za nas duhovnike je skoraj postala že to skoraj neki velikonočni ponedeljek zraven, ker imamo še mašo za domovino tu, pa tam. In kar že en mali cerkveni praznik je postala ta maša za domovino oziroma dan državnosti. Zakaj se tako zatekamo tudi k maši, ko razmišljamo o državi? Zato, ker vemo, kako je dragocena, kako težka je bila pot do nje in da jo lahko tudi izgubimo. Vidite, svetovni red se ruši trenutno. Trenutno ni v fazi izgrajevanja in utrjevanja svetovni red, ampak je v fazi nestabilnosti in rušenja. Če se bo sprožila, Bog ne daj, 3. svetovna vojna, se bo marsikaj premešalo. In bodo kakšne stvari, ki se nam zdijo stabilne zdaj, tudi vojaške povezave, politične mednarodne povezave, lahko se pretrgale. In naenkrat bomo prepuščeni samemu sebi. In če se bomo obnašali kot ljudje, ki jim ni mar za domovino, bomo razglasili sosedom, da umiramo. Veste, kako je? Jaz grem včasih na Pohorje, pa vidim jelene. Jelen je mogočna žival, ima rogove, ima lepo držo, v psalmih je skoraj da podoba duše, jelen, lep, kakor jelen na robu gozda. Ampak če jelen začne umirati, če začne poležavati, ker več ne more stati, ker je bolan, pa se mu ne da ali pa kaj, bodo okrog njega začeli krožiti volkovi. Na Pohorjih sicer ni, ampak recimo volkovi. Zato, ker on umira. Ne zato, ker so zdaj volkovi bolj strašni, kot so bili včeraj. Hočem povedati, če bomo mi kot narod prepustili kar tak, piš me vuhovsko, brez veze. Slovenec sem, pa tudi nisem. Pa malo narodne zavesti, ja, preveč pa ne. Pa slovenski jezik, ja, ampak še angleščina boljša. In tak naprej bomo razglasili, da umiramo. In razni volkovi in razni jastrebi, ki živijo od mrhovine, bodo dvignili glave. Tam pa nekdo umira. Tam pa bo skoraj meso za nas. In se lahko spet pojavi tule zahoda, ja, Gorica bila vedno eno mesto, pa tam na vzhodu, ja, Lendava, itak je Madžarska, govorijo mađarsko, jejo mađarske kekse, imajo mađarske, to je vse res, imajo mađarske tele omake,
to je lahko tudi Madžarska. Ali pa severna Slovenija, ljudje trumoma hodijo delati v Avstrijo in so se na Avstrijo že skoraj navadili kot na drugo domovino. Pred nekaj leti sem bil pri Sveti Ani, to je ena lepa vasica, podobna tem lepim kraškim vasem z nekim centrom, lipo, cerkvijo, na hribčku, Štajerska vas in občinsko središče. In ko sem prišel tja, sem videl, kako je to lepo urejeno, vse rože, lučke na prehodu za pešce, klopce in vse tak, kot rečemo, tipi-topi. In sem rekel župniku, kak je lepa vaša vas, kot da sem v Avstriji, se mi zdi, ne. Je rekel župnik, ja, veš, tu je veliko ljudi tak, če bi Avstrija postavila 15 km mejo, bolj sem se ne bi sekirali. Pa se tam blizu je živel majster, pa tam se je boril majster za slovensko mejo. Ampak ljudi so se tako navadili na Avstrijo, na red, da ni korupcije, da imaš plačo tako, kot se spodobi, da imaš oskrbo, kot se spodobi, da te spoštuje kot delavca. Rečem, gremo nazaj v Avstrijo. In tam pri nas se že pojavlja avstro-nostalgija. To je skoraj psovka za mene in za mojo familijo, ki se je vedno bila slovenska. Enkrat sem šel s skauti, smo šli obiskati prav na 23. oktobra, smo šli obiskati Maribor, na dan, ko je generalmajster torej osvobodil Maribor, smo šli obiskati Maribor in imeli orientacijo, tako da se je zaključila pri Majstrovem spomeniku. In sem se pohvalil pri nas, v moji vasi, pri kafeju zjutraj z moškimi, mi pa gremo v Maribor in bomo se majstru poklonili. Pa mi je eden rekel, kaj se hodiš njemu klanjati, on nas je prodal v Beograd. Niti to, da je obranil Slovenijo, se mu več ne prešteje, češ boljše bi bilo pod Avstrijo. Torej, vidite, hočem vam povedati, potem so še pa tudi tele jugonostalgični momenti v Sloveniji. Te nostalgije so normalne, vsi imamo neko nostalgijo. Jaz imam nostalgijo po Belem Dugmetu. Ko sem takrat bil mlad, pa dolge lase sem imel, pa tak, kad bi bil Belo Dugme. Nostalgija po Belem Dugmetu. Pa imam prijatelja v Beogradu. In v Beogradu sem bil kum. Jaz sem srpski kum, nikdaj ne bi mislil. Jaz sem tu čast, da sem bil na srpski poroki kum. Velika čast v srpski mentaliteti. In moj prijatelj je bil kritiziran od drugih prijateljev v Beogradu, kaj si se enega Slovenca vzel za kuma, za poročno pričo. Torej, imamo lepe spomine, lahko tudi na jug, ampak ne na račun svoje domovine. Eni pa bi danes sanjali spet neko Jugoslavijo, ki več ni, ki se je vedno končala v krvi. In tudi, če bi zdaj na silo skupaj delali, bi se spet končala v krvi. Vse smo videli, kako se pozdravljajo navijači v Nemčiji, Hrvati pa Srbi, pa Albanci pa Srbi. Torej, hočem vam povedati, če bomo mi sami sebe doživeli kot bolnika, bodo ti orli dvigovali glave in potem bo se začela pojavljati cirilica v Ljubljani, pa saj smo že tak Srbi, pa saj je vseeno, pa saj Jugoslovani, pa saj je to jugonostalgija, pa saj to je lepo, pa jugo muziko poslušamo vsi, tak ne. In potem bo Italija imela neke patite, pa Avstrija in tak naprej. Torej, država je velika stvar, ampak tudi krhka. Lahko tudi izgubimo. Zato je prav, da za njo, tako kot zdaj, molimo. Ker je to veliki dar, za katerega so naši predniki trpeli. In se za njega bojevali. Jaz sem živel 10 let v Italiji. Od Benetk tja sploh ne vejo, kje je Slovenija. Sploh ne vejo. Da je Italija fašistična okupirala Slovenijo. Ne vejo. In sem imel sošolce z juga Italije. Enega sem obiskal enkrat. Ko sem prišel noter, enkrat ena Mussolinijev portret, takoj ko noter stopiš, Vse so bili ovidevni do mene, vedno nisem nikoli imel težav. Sem šel obiskati eno odvetniško pisarno na jugu Italije.
fašistični simboli kar v odvetniški pisarni. No in sem tem ljudem enkrat, ko smo se nekaj prepirali, pa sem rekel, gledajte, vse fašizem je nam naredil veliko škode. Ma kaj, pusti ti fašizem, ko je bil Mussolini na oblasti, so bili vlaki točni, ne, to je argument za Mussolinija, vlaki so bili točni. Te sem pa jim uporabil to, sem jim to rekel, prav razjezil sem se, pa sem jim rekel to, kar se je zgodilo tu v Vipavski dolini, ker sem mislim, da sem našel to pri Rebulu zapisano, ali pri enem od vaših pisateljev primorskih, ki je povedal o učitelju, ki je pljuval otrokom v usta, če so govorili slovensko. Sem jim to tam povedal. A to je dobra Italija, ne? Dobri fašizem, dobri fašizem. Vse ni bil fašizem tako hud. Pljuvali so nam v usta. Ne? In toliko smo pretrpeli. Potem tudi vojaško smo trpeli, tudi Soška fronta. Soška fronta, jaz sem prebral enih 6-7 knjig o Soški fronti, nekaj časa sem se vozil tu gor ob Soči, pa obiskoval vsa ta bojišča, gledal, bral te zemljevide, no. Soška fronta, Slovenci so jo borili z zavestjo, da branijo Slovenijo, čeprav so bili avstrijski vojaki. In so krvaveli tukaj. Tudi moji predniki so bili, samo nisem raziskal, če so bili cestniki tudi tukaj na tem bojišču, ampak mnogi tamle z naših koncev so bili na Škabrielu. Ta celjski pešpolk, ki je rekrutiral fante od Celja do Ptuja, ne? 87. celjski pešpolk. Ljudje so strašno trpeli, umirali. Prišli so domov neprepoznavni. Ena gospa, tam, ko sem župnik, je povedala za svojega očeta, ker še ona je dočakala prek 100 let, da še se je spomnila očeta, ko je bila še majhna. Oče je bil na Soški fronti. Je prišel domov po vojni, je šel k domači hiši, so se zaprli pred njim, ker so mislili, da hodi en berač, nekdo nevaren proti njihovi hiši, tako malo na samem je, ob robu enih gozdička ta hiška. In so se zaprli, žena se je zaprla pred njim, on je že bil poročen. In potem je rekel, jaz sem, in kjeri si, ja, to je mož, ne verjamem, ni bil človeku podoben, ta ga fronta uničila. Potem pa je rekel, daj roko skozi okno, te bom prijel za to roko, tako kot sem te prijel za poročni dan. In potem je dala roko skozi rešetke in on je prijel tako, kot je prijel za poročni dan. In je prepoznala svojega moža. To je naredila Soška fronta iz ljudi in da so se bojevali za Slovenijo. Ne? Torej, tako da, to je veliki dar, ne, ki ga ne smemo izgubiti. Kako toliko žrtev, toliko ljubezni, ne, do tega naroda, kaj narediti, da ne izgubimo tega daru, da ne vržemo bisera svinjam, ne, kot pravi Jezus za take primere. Kaj narediti? Torej, že to, ne, da se spominjamo. Ne. Zdaj sem se spomnil enega borca na Soški fronti, spomnili smo se tistih žrtev fašizma tukaj v Vipavski dolini, ko so jim v usta pljuvali, spomnimo se vsakega od teh. In da se spomnimo tudi teh velikih mož, ki so za nas delali, ne. In da gremo, da gojimo njihov spomin in njihovo dediščino in se preko njih učimo, kaj je narod, in kako ne nazadnje tudi ustvarja državo, da bo vedno boljša. Ne? Prva taka oseba, ki bi jo treba se spomniti, prva taka oseba, ki je za nas zelo pomembna, tudi v tej naši državni ideologiji, če tako rečem, ki je vsem nam skupna, ne, je seveda Primož Trubar, protestant. Ne? On je razumel splošno protestantsko pravilo, da pač naj se svetopismo bere v domačem jeziku. Splošno protestantsko pravilo. Nič posebnega bilo to. Ampak on je razumel nekaj več. Da je slovenščina jezik, ki je sposoben imeti svetopismo. V 16. stoletju. Ko so veliki narodi trepetaje prevajali svetopismo za sebe, je Jurij Dalmatin, potem duhovni naslednik Primoža Trubarja, ne, prevedel celo svetopismo v slovenščino.
1584 je letnica z zlatimi črkami zapisana v zgodovino slovenskega naroda. Ker potem lahko rečemo, narod, ki ima tako debelo knjigo v svojem jeziku, to je bilo prevod Svetega pisma, ne more več izginiti. Ne more več izginiti. Ker ima tako debelo knjigo. Jaz imam Dalmatinovo knjigo, faksimile Dalmatinove Biblije, imam v veroučni učilnici. Vem, to je zelo tvegano, ker otroci porišejo, popišejo z mastnimi rokami, prijemljajo. Ampak je vedno v veroučni učilnici, vedno tam na polici in vsak veroukar jo potežka, dvigne, ve, kak je težka in potem poskušamo tudi brati. Se da brati, samo enih par črk moraš razumeti, ne? Kako brati in beremo slovenščino izpred 400 let. Tako se poklonimo spominu teh, ki so začeli verjeti v slovenski jezik in v moč knjige, slovenske knjige. In potem hvala Bogu, čeprav so to protestanti začeli, pa tam žalost tega razkola med protestantstvom in katolištvom se zgodila, so potem tudi katoličani pograbili to smer in začeli verjeti v knjige. In vi ste tega vajanja, jaz ne. Jaz že mislim, da bo nekaj padlo na mene. Torej, ja, in so potem tako da prijemo potem lepo naprej in to spet bila cerkev, kako so kristjani to čutili, duhovniki, izobraženci tistega časa, ne, kako so čutili, da morajo slovenski narod zavarovati, zaščititi in to preko jezika. Preko gospodarstva bilo težko, nismo imeli firm svojih. Preko vojske, nemogoče nismo imeli svoje vojske. Ne? Imeli smo svojo molitev, svojo pesem, svoj jezik, svoje običaje. In iz tega naprej graditi narod, varovati narod in ga jačati. No in potem imamo to čudovito 19. stoletje, stoletje narodne prebuje, ki jo zaznamujejo velika imena, Slomšek, Prešern, ne? Tudi Krek na koncu. Velika imena, ki jih tudi ne smemo nikoli pozabiti, kaj so nam dala. Prešern. Prešern je rekel, ja, pesnik je pač tak nesrečno bitje, piše pesmi, komaj kdo jih bere. On je, kak je že rekel, kranjec mu osle kaže, ne, pesniku. Ampak Prešern je povzdignil slovenski jezik na raven Danteja, na raven Goetheja, na raven velikih pesnikov. Res, da kmeti niso brali Prešerna in so rekli, pesnik, ne, osle so mu kazali, recimo, ampak brali so ga zdravniki, brali so ga odvetniki, brali so ga plemiči in se je potem v tem sloju, vodilnem sloju, preko takih pesnikov gojila slovenska zavest. Ker pri vodilnem sloju, pri intelektualcih je pomembno, da se imajo tudi z višjo umetnostjo lahko pokažejo. In en slovenski, predstavljate si enega slovenskega odvetnika, ki živi v mešanem prostoru, govori nemško-slovensko in potem mu nemški kolega reče, kaj boste vi Slovenci, se nimate nič, tam neko kolo plešete tam, ne, ali pa nekaj rajate skupaj. On pa rekel, ops, si prebral Prešerna, poslušaj ta vers, ti ga prevedem v nemščino, živijo kako čudovit je. In potem pride spoštovanje. Narod je sposoben visoke poezije. Ne, to je bil Prešern. In pa Slomšek. Slomšek nam je dal, on pa za razliko od Prešerna pač šel v širino, v ljudskost. Ne? On pa tisto je trud, ne, da bi torej vsak, ne samo intelektualec, vsak Slovenec bral in bil izobražen. In zato tudi ustanovil Mohorjevo družbo 1851, ki je Slovence naučila brati, pisati in moliti, pravi en glas. Torej, in se je Slomškovo delovanje, torej, in ta, ne samo Slomšek, ampak ta miselnost, da bom preko kulture in preko knjige, in Slomšek je imel za takrat neverjetno idejo, nepredstavljivo. Knjiga v vsako kmečko hišo.
Ne moraš biti sanjač, da greš v to. Knjiga v vsako kmečko hišo, ja, knjiga pri onem odvetniku, pri onem umetniku, ja, razumljivo, ampak v kmečki hiši. Slovenci so imeli slovenske knjige v kmečkih hišah od druge polovice 19. stoletja naprej. Portugalci ne. Katalonci so svoj prvi časopis imeli leta 1907. Mi smo že imeli časopise takrat. Knjižne zbirke. Pa so Katalonci recimo večji narod kot mi, ne? Torej, vidite, kaj gradi, ne? In iz teh naukov, teh naših pesnikov, duhovnikov, umetnikov, ki so ustvarjali jezik, imamo tudi prvo smernico, kako danes naprej. Jezika in ljubezen do lepega ne pustiti. To, kar imamo za hrbtom. To je že prva državotvornost. Prva, rečemo, državotvorni smo, ko gremo na volitve, pa svoje volimo, ne? Ne. Državotvorni smo veliko prej. Ko gojimo svoj jezik, svojo umetnost. In to bo vedno naša moč, ker v tem velikem trgu narodov Slovenci pač nikoli ne bomo vele narod. Bomo pač to, kar smo, teh 2 milijona, če Bog da, ne. Upamo, da kaj več še kdaj. Tako, ja, druga smernica pa seveda prihaja tudi od takšnih ljudi, kot je bil Rudolf Meister, ne. Da pa se je v določenem trenutku treba tudi bolj ostro odzvati. Bolj ostro odzvati, ne. Rudolf Meister je tudi naredil en korak, ki bi rekel, da tako nekako bil šokanten, ne, ker je tega malega Slovenca vojaško organiziral. In ga mu je rekel, zdaj pa dovolj, ti si sposoben svojo mejo zaščititi in obraniti. In Rudolf Meister je dvignil tistih par svojih somišljenikov in vojake in so najprej zagrabili Maribor. Če ne bi tega Rudolf Meister naredil, bi Maribor ostal nemški. In s tem en lepi kos Štajerske, ne, Ptuj mogoče bi bil na slovenski strani, Celje, ampak vprašanje. In potisniti mejo tam, ne, tam, kot je danes državna meja, to je v bistvu meja, ki je Rudolf Meister postavil. Postavil pa jo je tam, ko je Slomšek zarisal kot cerkveno mejo. Meja od Pece do Gornje Radgone je približno takšna, kot je Slomšek narisal, ko je ustanavljal škofijo Maribor. Skoraj ista. In Rudolf Meister je to mejo šel braniti, ne? In je pokazal tudi, da majhen narod ne more biti vojaška velesila, lahko pa je toliko zategnjen, ne? Da stisne zobe, pa zarenči in obrani to malo svojo gredo, ki jo ima tu. In je ta pristop in to miselnost je potem slovenska vojska leta 1991, ko se je ustanavljala in ko je izvedla vojno za Slovenijo, imela to Meisterovo miselnost. To drznost, da tudi majhen lahko obrani svojo domačijo. Zato nikoli ne smel, čeprav sem duhovnik in ne smem pridigati o vojni, nikdar ne bom, ne? In zdaj bo išel moj 4. roman, kmalu, ki bo govoril o tem, kako so slovenski fantje niso hoteli se bojevati za Nemce, niso hoteli streljati med drugo svetovno vojno v nemških uniformah, to je resnična zgodba, ne? Čeprav torej bomo vedno kritični do tega vojaškega vidika in do vojne in vojno zavračamo, absolutno, ampak narodna obrambna sposobnost je eden izmed temeljev države. In normalen fant, ki odrašča, tu imamo fante, je čisto normalno in v skladu z njegovo psihologijo, da odrašča tudi v nekaj vojaka. Da čuti v sebi nekaj vojaka. Ne zato, da bi pobijal, ne zato, da bi osvajal, ne zato, da bi delal zločine, ampak zato, da brani svojo grudo. In to recimo se pa od Meistra naučimo. Pa še en vidik, ki bi ga mogoče mogel postaviti pred Meistrom, pa je socialni vidik, nekako državo gradimo. To pa je recimo Janez Evangelist Krek. Ta reformator, duhovnik, ne, ki je deloval ob koncu 19. stoletja, začetku 20. in ki je pogruntal tudi, ne, tudi nekako, to so to ljudje, ki prebijajo kupolo, ne, ki grejo skozi
skozi neke predstave in grejo za svojo domišljijo, svojo drznostjo, prebijajo nek plafon in imajo strašne ideje. Torej, mi, Slovenci, smo imeli pomanjkanje gospodarske moči. Velike stvari so bile v nemških rokah, velike firme na Štajerskem v nemških rokah. Pivovarne, to ono, rudniki, to so imeli Nemci. Mi smo bili bolj kmetje. In imeli smo pomanjkanje gospodarske moči. Zdaj pa za državo rabiš tudi gospodarsko moč. Torej jezik, kultura, duhovnost, molitev za državo. Ko si napaden, se zaščititi in se braniti tudi po vojaško, ampak rabiš tudi gospodarsko moč. In kako nadomestiti manjko gospodarske moči, torej ko ni gospodarske moči, nismo lastniki fabrik, nimamo kapitala, okrog nas pa veliki kapital, tuji, Krekova formula, skup držati, dati skup to, kar imamo. In se medsebojno pomagati. Graditi od malih kmetij naprej našo gospodarsko moč, ki sicer ne bo v nekih strašnih kapitalističnih uspehih, bo pa nas obdržala nad vodo. In torej solidarnost med nami. Si pomagamo drug drugemu. In on je potem hitro ugotovil, če hočemo gospodarsko zrast, torej si moramo pomagati, moramo stati, neka vzajemnost se mora vzpostaviti na vasi, ne? Drug drugemu pomagati, treba se izobraževati, torej kmečko izobraževanje, da bo boljši pridelek in da bomo se torej kot kmetje ojačali, potem pa lahko gremo še tudi nekaj naprej, na fabrike in tak. No? In potem še tudi ta ideja, v današnjem svetu to ne gre brez znanja o denarju. Če moraš biti gospodarsko močen, moraš biti tudi finančno pismen. In si znati pomagati z denarjem. In Krek je potem naredil te hranilnice. Te hranilništvo, ki ga je potem razširil po vaseh. Torej so imeli vasi svoje hranilnice in so si ljudje dali noter denar, si jemali ven kredite, si pomagali in tak. In je potem tako to raslo, da je potem tudi Slovenec postal gospodarsko močnejši. Ne? Tako vidite, to hočemo povedati, torej v tem trenutku, ne, ko iščemo neka korenino svoje samostojnosti in ko bi radi to korenino obdržali, glejmo te naše velike prednike. Od teh, ki so trpeli za slovenski narod, dal sem primer tehle borcev, ki so se borili, umirali tudi, predvsem pa potem do teh, ki so naš jezik ohranili, od Trubera naprej, pa do Slomška, Prešerna in današnjih umetnikov, pa seveda tudi do gospodarske moči, ki jo mora imeti država, kmečko-gospodarska moč. To je danes žalostni trenutek, recimo, da zgubljamo gospodarsko moč, da velike firme prodajamo tujcem, ne? Spet ne veš, kaj bo iz tega. In seveda na koncu tudi do tega, kar nas je naučil majster, da pa v enem napetem trenutku pa znamo prijeti tudi za meč. Nimamo bojnih eskadril, nimamo ne vem kaj, nimamo strašnih mornarice, ne, imamo en čoln malo večji, ampak imamo pa voljo vojaka, ki brani svojo grudo, bojevnika. In to mora v človeku biti. Tako. Danes seveda, ne, kaj se nam dogaja, zakaj imamo občutek, da lahko državo izgubimo, ali pa da nam stvari skup grejo. Zdaj, malo sem povedal že s tem, ko je to mednarodna situacija, taka kot jo vidite, kot je, zdaj ta Putin, ne, je sklenil, da bo vse karte premešal. Upajmo, da mu ne bo uspelo, ampak on poskuša nekako destabilizirati komplet svetovni red. In nekako težišče prenesti na Rusijo in na Kitajsko, ne, in Ameriko pa nekje odriniti na rob ali pa nekam drugam. Evropo pa ustrahovati ves čas. Ker Evropa ima veliko tradicijo, nihče take, kar se tiče umetnosti, kulture, inovacij in vsega tega, ne, nima pa svojih energetskih virov. In je v današnjem svetu nebogljena. Ne, torej, in Putin je to razumel in tu zagrabel in poskuša preurediti svet. In zdaj, če prije do nekega apokaliptičnega dogodka, smo taki, kot smo mi, majhni, lahko ogroženi. Že zaradi mednarodne situacije in dramatičnih tudi morda vojnih razmer.
Drugo pa je potem tudi bolj, če dam na stran to vojno nevarnost, je pa stvar kulture. Če se v narodu pojavi kultura zamiranja, ta Jordan Peterson, ameriški psiholog, je rekel self-extinction, kultura samoizumrtja, ko da je itak brez veze živeti, ko da živimo samo za tisti carpe diem, ujami ta dan, živi za danes, uživaj brez napora, izcedi iz življenja čim več užitkov, pa pozabi na vse ostalo, ko se še uveljavi ta kultura smrti. Kultura smrti se pravi, da mi določamo, kdo je vreden življenja, pa kdo ne. In da enim delom prebivalstva ali duš, kar odredimo, da so v obnebju smrti. Nerojeni obnebje smrti. Mama naj pove, bo živo ali ne. Težko bolni obnebje smrti. Eutanazija, nekako so že predani nekaj v smrti. To je ta kultura smrti. Torej, ta kultura smrti je potem tista naša notranja grožnja, ki se potem kaže tudi v demografski krizi. Da ni otrok. Vidimo, v Evropi ni otrok. Italija, katoliška Italija nima otrok. Katoliška Španija nima otrok. To so še manj kot mi. Mi nimamo otrok. Torej, torej, kot da bi sami hoteli svoje izumrtje, pravi Jordan Peterson. Neki trenutek se je zgodil v naši zavesti, da življenje živimo samo na egoistični način zase. Ne pa za drugega, niti za otroka več ne. Otrok je postal optional. Ja ali pa ne. In to je zdaj recimo en taki trenutek, ki nas lahko pokonča od znotraj, brez zunanje nevarnosti. Zdaj pa se pojavi ta tema migracij. Požrli nas bojo migranti. To je neki strah, kako bojo migranti prišli nas požrli. Seveda, vsak migrant pride v prazen prostor. In velika večina migrantov pride z dobrimi nameni in vstopa v prazen prostor. Vidiš, kakšna je igrala, po kakšnih vaseh že, pa v mestih itak, ki bi bila prazna, če ne bi bilo albanskih otrok. Za koga smo delali igrala? Za otroke. Imamo otroke, nimamo. Dajte, privoščite, naj se Albanci na njih igrajo. Oni hočejo živeti. Če si ti nehoč, če ti namaraš, tebi vseeno, on pa hoče živeti. On pa verjame v otroka, pa v rojstvo otroka. Naj bo on na teh igralih. To je Božja pravičnost. Božja pravičnost je, da zemljo ima tisti, ki jo hoče imeti. Tisti, ki hoče na njej živeti. In na dolgi rok je to tisti, ki ima otroka. Tisti res hoče živeti. Zdaj nimamo vsi otroka, eni nimamo po odločitvi, celibat, eni take, ne moramo zdaj tudi narediti iz tega otroka, zdaj nekaj strašne dogme, se tudi ljudje lahko odločijo, da ne, ali pa premislijo, so pa zdravstveni razlogi, se to zdaj ni, ampak seveda, načeloma pa težimo k temu, da bi bili otroci. In oni so potem tisti, ki ustvarjajo domovino jutrišnjega dne. Če ni njih, ni domovine jutrišnjega dne. To je prosto, če povem po srbsko, prosto ko pasulj. To ni nobene zarote. Ni nobene zarote. Kak za neke tuje sile, pa ne vem, kakšne vse delajo zaroto, kak bi nas požrle, naš narod uničile. To smo mi, ki nočemo živeti. Ali pa živimo egoistično. In potem so še seveda tu zraven, ampak tisto se že skoraj da drugotnega, tudi te ideologije, ki recimo spolnost čisto obračajo v stran od rojevanja. Torej, eno je homoseksualec, drugo pa homoseksualnost kot ideologija. Se pravi, homoseksualce poznamo, vsi poznate kakšne homoseksualce, ste lahko prijatelji z njim in tako se da debatirati. Eni so tudi verni, to svojo homoseksualnost živijo z bolečino, z negotovostjo, radi bi vseeno ostali verni, radi bi ostali člani cerkve, kak zdaj, ti tudi povejo v spovednici kdaj, to pač so te drame, ki jih imajo te homoseksualne osebe, s katerimi treba pač živimo.
in tudi sočustvujemo z njimi, ne, na nek način jih tudi ščitimo, če bi kdo zaradi tega, ker so taki, kar naenkrat htel imeti za manj vredne. Ampak drugo pa je potem ideologija, ki pa poveličuje homoseksualnost na račun rojevanja otrok. Torej, brezspolna spolnost kot boljša spolnost od spolnosti, ki rojeva. Nerodilna spolnost kot pravilna ali vzvišja spolnost od tiste, ki je naravnana na rojevanje otrok. Ne. To so pa te ideologije, ki so še prišle zraven in seveda, če jim pustimo prostor, bodo nadaljevali to pot in bodo širile to kulturo, to miselnost, kot da je otrok grožnja. In zato boljše ne imeti otroka. Tako, torej za naprej, če rečem sebi, še veliko stvari lahko rekel, ampak tako, torej za naprej seveda, kaj narediti, da ohranimo državo? Najprej, da ohranimo narod, da ohranimo domovino in da ohranimo državo. To so različni nivoji, ne? Lahko imaš narod, lahko imaš domovino, pa nimaš države. Recimo, Katalonci imajo narod, imajo domovino, imajo kulturo, imajo samozavest, imajo bojevito nacionalno zavest, nimajo pa države. Jaz sem zelo povezan s Katalonci, tam je grob Patra Clareta in vsake toliko časa grem v Katalonijo in poznam te njihove stvari, kako trpijo tudi zaradi tega, ne? Ker bi radi imeli državo, pa je nimajo. Pa pravim, kaj storiti, torej, kot sem dejal, v bistvu, če povzamem, ne, ljubiš to, kar že imaš. Imaš jezik, imaš kulturo, imaš svojo zemljo, na katero stojiš, je tvoja, tebi je bila dana, nikomor drugemu. To imeti rad. Do tega imeti skrajno pozitiven in spoštljiv odnos. Nikoli seveda na način, da bi to postalo malik. Da bi ti malikoval narod, da bi ti malikoval slovenski narod in slovensko državo kot neko božanstvo. To ne. To sem že v cerkvi rekel, ne. Državo spoštujemo, ampak je ne malikujemo, ji ne dajemo božanskih razlosti. Tudi narod spoštujemo, spet pa ni narod, veste, tak, da bi jaz imel narod, da bi se jaz sfanatiziral zaradi ljubezni naroda. To moramo paziti, to je nacionalizem, je slab. Slomšek je bil škof Nemcem in Slovencem in do konca dober škof Nemcem in Slovencem. In ko je Matija Majer, ki sem ga že omenil, ne, začel delati ta program za zedinjeno Slovenijo, se je Slomšek od njega distanciral. Zanimivo, ne, pa Slomšek bil za Slovence, ampak ni hotel z nekim politično agitacijo in z nekim razdorom ali pa z nekim slovenskim nacionalizmom iti proti Nemcem. Hotel pa je, da smo si dobri sosedje. Torej, ljubimo svoj narod, ampak ne na fanatični način. Ljubimo bo fejst in močno. Ne. Začenši od jezika, začenši od našega spomina narodnega, ki je lep, ki ga spoštujemo, spoštujemo to naravo. Veliko tujcev prihaja tudi k meni na obisk, tudi z drugih kontinentov v zadnjem času, ko imam sobrate iz Indije, iz Afrike, ki so tudi tukaj v Trstu, pa pridejo sem k meni gor na obisk. Vsi se čudijo lepotam Slovenije, ne? Torej, zahvaležni smo za to, spoštujemo in gojimo kulturo življenja. To je danes, se mi zdi, celo tista prva naloga, ker je tu naš najšibkejši trenutek. Ne? Pomanjkanje kulture življenja, ljubezen do življenja, vsakega življenja, bolnega življenja, starega življenja, nedonošenega življenja, vsakega življenja. Spoštujemo življenje kot Božje znamenje, ne? In od tega naprej gradimo vse ostalo. Potem pa seveda tudi tiste klasične državljanske dolžnosti, ki so plačevati davke. Ne. Tukaj sem že notri povedal, ne. Torej, kaj gradiš državo? Ja. Država bo nekaj za tebe naredila, ampak država nima svojih fabrik. Ona ne proizvaja, ona rabi davke, ne. Ti ji daš, da ona za tebe nekaj naredi, ne. In da je ta odnos med državo in teboj korekten. In demokracija je, jaz državi dam, ogromno ji dam, se veste, koliko date svoje penzije, mislim svoje plače, in ona pa meni da cesto, šolo, zdravstvo in varno starost. Ne? In to je dogovor med mano in med državo. In tako državo potrebujem in jo spoštujem. Če pa država mene vara,
Če pa je država koruptivna, pa moram vršiti sveto demokratično dolžnost, da jo nadziram in da jo politično korigiram. In zberem take ljudi, ki bodo izboljšali državo. Da bo država tako, kot mora biti. Ne? To pa potem politična zavest. To ni zdaj strankarska zavest, to lahko ena, druga, tretja stranka naredi, da izboljša državo, ampak da imamo kot državljani to zavest. Jaz kot volivec, jaz kot del civilne družbe ali pa jaz kot član neke stranke imam to sveto dolžnost, da varujem, da je država dobra do svojih državljanov. In da jo tudi korigiram in da znam biti tudi polemičen. Da ne oklonim svojega vratu kar tak. Nisem neki lakaj države. Ampak dvignem glavo kot petelin in povem in skritiziram in grem v akcijo, če treba. Tudi na ulico se lahko gre, torej, in se protestira ali pa kakšna druga akcija, ker hočeš dobro državi. Ker hočeš dobro vsem. To pa mogoče malo Slovencem manjka, ta trenutek junaštva, civilno-političnega junaštva. Tako smo vajeni, pač nekako dol. Mene so vzgajali tako, pa nisem potem tak izrastel, jaz ne vem, kak je to bilo, ampak mene so vzgajali, veste kak, tiho boj, dol glej, pa si svoje misli. Če bilo kaj napetega na vasi, ali pa v šoli, tiho bodi, dol glej, pa si svoje misli. Vse je imelo svojo logiko, tiho bodi, veš kaj preveč rekel, ker dokler si tiho. Oni si lahko mislijo vse, kaj čejo o tebi, o tvoji glavi, kaj imaš notri, neke hudobne misli ali kaj, ne morejo pa te videti v glavo, ker si tiho. Tiho bodi. Dol glej pomeni, ne pusti se, da bi ti prečitali čustva, v očeh so tvoja čustva, dol glej, torej, ko je tako, ampak si svoje misli. Tu notri pohrani prostor svobode in svobodnega mišljenja, To je bil recept, ki je mogoče veljal v Avstro-Ogrski, v komunistični Jugoslaviji, pa tudi v fašistični Italiji tukaj, tiho bodi, dol glej, pa si svoje misli, da si preživo, to je bil recept za preživetje, ni pa to recept za demokracijo. Demokracijo pa je glih obratno. Povej, dvigni glavo, išči očesni kontakt s svojim sogovornikom, tudi nasprotnikom, in razloži svojo misel. Jo oblikuj, jo povej, naj jo sliši. To je pa ta trenutek, se mi zdi, ko je zlasti našemu slovenskemu človeku malo težko. Tudi po krivdo in našem duhovniku, ker smo tudi ljudi vzgajali k temu. K tej dol glavo. Ne preveč, ne se izpostavljati. Ker tudi v cerkvi se ni bilo dobro izpostavljati. To nazaj papež Frančišek recimo v cerkvi uči tega. Dvigni glavo, poglej v oči, povej, kaj misliš. In pusti se prepričati. Drugi ima mogoče boljši argument kot ti. Pusti se prepričati. Če pa imaš ti boljšega, pa vztraja, da bo on sprejel tvojega, oziroma da bo te nekako prišlo skupne. To je ta moment, ki v našem slovenskem, v tem tudi političnem trenutku zelo manjka. In zdaj trenutno smo v fazi lajanja. In ta faza lajanja se v slovenskem političnem prostoru in kulturnem prostoru nadaljuje in nekako jača, širi. Ni videti, da bo konca. Lajajo drug v drugega. In tako tudi poskušajo nekako nas navaditi. Torej, verjamemo v besedo, verjamemo v dialog, čeprav drugi ne. Tako, da ne bom predolgi, nekaj začelo špricati. Hvala, da ste me lepo povabili sem. Vedno lepo priti na Primorsko med vas, kot sem rekel tudi v cerkvi, vi ste dvakrat Slovenci, ker ste zlasti ta bič fašizma dali skozi in ste znotraj tega hudega obdobja direktnega zatiranja slovenskega naroda. Vse v Avstriji je tudi bil slovenski narod potisnjen na stran, pa so bile kakšni nacionalistični izpadi. Ni pa bilo nikoli direktnega zatiranja, da bi avstrijska oblast, avstro-ogrski cesar odredil zatiranje Slovencev. Tega ni bilo nikoli, So pa bili razna taka trenja. Medtem, ko ste pa vi doživeli to direktni napad na slovenskost, vaši predniki tam med obema vojnama in ste pokazali, kako je treba obstati,
Samo naj spomnim, jaz sem bil svoj prvi misijon, ki sem ga imel leta 1999, sem imel v Komnu na Krasu. In tam ena gospa mi je razložila, jaz sem takrat začel razumevati malo primorsko. In ena gospa mi je razložila v enem prizoru, kaj je Primorska. Razložila mi je dogodek na pogrebu Srečka Kosovela. Rekla je, Srečko Kosovel je umrl, Slovencem so bili slovenski pesniki pomembni, čeprav je Kosovel v zadnji fazi pisal bolj abstraktne pesmi, so pa tiste v prvi fazi lepe, take razumljive, tudi kmečkemu človeku bile, ne? In so ga Slovenci jemali kot njihovega pevca, njihovega zastopnika, njihovega varoha, ki jezik varuje, ne? To je svečenik, ki stoji ob slovenski besedi in jo varuje, in ko je umrl, je to bila nesreča. In tja v Tomaj se je zgrnilo kar precej ljudi na pogreb in karabinjeri so pričakovali incident, italijanski, in so ojačali na Britovo stražo in so prepovedali kakršnokoli slovensko trobojnico ali kako drugo slovensko znamenje, ki bi se na pogrebu pojavila. Niso pa prepovedali rož. In je prišel nek mladenič, zdaj ne vem, bil fant ali dekle, mislim, da je bil fant, z rožami. Tako kot zdaj blagoslavljamo rože za Janeza Krstnika. Tudi pri nas pri Ptuju se blagoslavljajo rože, janževke je rečemo, ne, te, ki so tukaj blagoslovljene na ta dan, z rožami. In je šel mimo karabinjerov do odprtega groba, da spusti rože notri. In se je naslonil in spustil rože v grob. Ko so se rože razletele, je zastava padla v grob, trobojnica. In je zbežal fant hitro, karabinjeri ga niso mogli ujeti, no, in so počastili pesnika z lepim slovenskim pogrebom na koncu, kljub zatiranju. In takrat sem v eni prigodi razumel Primorsko. Hvala lepa. Iskrena hvala, pater Cesnik. Smo hvaležni, da smo ta večer preživeli skupaj ob vaših besedah, da ste si vzeli čas, da ste na ta velikonočni ponedeljek pohiteli še k nam. No. In tudi mi smo lahko hvaležni, da smo ta z mostom podaljšan vikend preživeli doma v domovini. Nekaj smo vam pripravili, tudi nekaj utekočinjenega bomo še vam dali, no, pa tudi venček, da boste... Spoštovani gostje, s programom počasi zaključujemo. Vipavski tamburaši nam bodo zaigrali še dve skladbi, in sicer Naša mama kuha kafe ter tudi že skoraj ponarodelo Dan ljubezni. Hvala vsem, ki ste pripravili in sooblikovali ta dogodek. Naj se nam še ne mudi domov, zrak je super, vroče nam ni, komarjev ni, burja nas poboža in imamo možnost, da se še podružimo med seboj od domačih dobrotah in s hvaležnostjo, da smo Slovenci, da je Slovenija naš dom, naša domovina.